Se je vrstila tik pred njo, Federica Vrignone je danes samo na 13. mestu. Ja, zdaj pa pozor na Kajso Fikofli, dvakrat na drugem mestu v supervele slalomu v letošnji sezoni. Tako v Val d'Iseru kot včeraj v Zaukenzeju. Res je vse boljša v smukih. Začne ni na takšni ravni v letošnji sezoni. Tule pa grd padec za Kajso Fikofli. Bali smo se kakšnih takšnih prizorov na tej res zahtevni progi v Zaukenzeju. Zastal nam je zopet dih po spoku. Sofija Godža tudi zaskrbljena o včerajšnjem res dobrem nastopu. Dejala je, da želi biti predvsem konstantna v letošnji sezoni. To je uspelo v supervele slalomu. Padec sedaj, številki 19 smo. En odstop, Corinne Suter, ampak sedaj pa padec v letošnji sezoni že kar nekaj pacov. Laura Pirovano čestita tudi Sofiji Godži. Pirovano, ki je na 12. mestu, ampak tule je sedaj že na nogah Kajsa Fikofli. Seveda tako je ob njej zdravniško osebje tudi iz norveške reprezentance. Preverjajo, kako je s 25-letno smučarko, ki je doma iz bližine Osla oziroma na zahodnem delu Osla prebiva. To je za smučarski znameniti smučarski klub Perum. Ko pravi, da je v redu, da ne potrebuje pomoči helikopterja, da bi jo odpeljali. Bo sama prišla do cilja. Ampak tu že sedaj analizira, kaj je šlo narobe, a potem pacu vse v najlepšem redu, delavci na progi, Zaukenzejo bodo popravili, a sedaj pri tem skoku. Koliko smeri predolg skok, predaleč je poletela, ni zdržala potem tega pritiska, ja, pritisk predvsem na kolena, tole za Kajso Fikofli. Čezav ta leva se ni odpela. Ja, res dolg, dolg skok tule. Potrebno iti tudi v smeru, tudi desno. Potem je odletela tja v tiste zaščitne mreže, hitrost se je že kar